Ja, pozdravljeni. Na kratko danes o denarnicah za tiste, ki se s kriptom srečujete zdaj. Mogoče, se pravi, denarnice, kriptodenarnice so zelo različne, jih je veliko, zdaj jaz bi rada v neko osnovno razumevanje, da veste, zakaj približno gre. In zdaj kripto se tako hitro razvija, da to je res neverjeten, kako se stvari razvijajo in kako nove in nove zadeve in pač nekatere starejše zadeve se obdržijo, tiste, ki jih uporabniki uporabljajo, nekatere pa pač ne, jih pa ukinejo. Zdaj, tako da, kaj morate paziti? Ja, v lanskem letu 2024 je bilo nenormalno veliko klicev, to so pač res klici ljudi, ki nimajo pojma o kriptu, o blockchainu, o teh novodobnih tehnologijah, telefonih, računalnikih in pač neke reklame zasledijo, ali so to influencerji, ali so lažne reklame, ali so skemerji, napadalci v bistvu in pač zanimivo je to, da je največ ljudi, ki so šolani ali pa kakšni pravniki, ki je takega starejši, ker mislijo, da je svet še vedno takšen, kot je bil, ampak bi opozorila, da pravo je precej zadaj za tehnologijo, ne, in pač pravo ne doseže tehnologije, ne more tako hitro naprej, ker pač politika res nima nobenega vpliva na ekonomijo, nima nobenega vpliva na banke, nobenega vpliva na kripto, dejansko na nič, razen na ljudi, se pravi na vero, pač politika je marketing, v bistvu se jo pač uporablja za to, da ljudi v nekaj verjamejo in da v nekaj pač neki influencerji so tam gor na vrhu, ki jih celo ljudje volijo. In potem pač ljudje mislijo, da če bo prišel na primer Trump na oblast ali pa nekdo drug, ni važno kdo, da bojo pač stvari boljše, drugačne, ne vem, pač, da bo zdaj ekonomija rešena, da bojo banke se drugače obnašale, pa ni res to, ne, pač je ravno obratno, dejansko politika sledi temu, kaj banke delajo. Banke v bistvu imajo zelo hude težave, dejansko države propadajo. Zdaj so pač Kitajska, Indija in tako, v glavnem, ko njihova lokalna valuta umre, potem v bistvu se zgodi en tak fenomen, da se pač ta globalna valuta dolar ojača. In to je ful velik problem, a ne. Denar je vedno manj na trgu, vedno težje do njega priti in je tudi vedno dražji. V tem je po mojem mišljenju težava. Zdaj ni to nek nasvet, ampak neko, pač to je moje mišljenje, kakor opazujem trg. Zdaj, v bistvu, če pogledate okrog sebe, ogromno se gradi, ogromno pač dobivajo multinacionalke denarja, zato ker so edine še, ki obračajo ta denar, ne. Čeprav mogoče ste opazili, da na trgu ni veliko robe, da so določene police občasno tudi v velikih centrih čisto prazne. To pomeni, da ali propade podjetje, ali ni supplya, se pravi dobave, ali ni surovin, ni robe, ali so take in drugačne težave in potem zaradi tega tudi cene rastejo, ne. Ni to, jaz mislim, da je to narobe, da kakor klepljajo denar, pa je pol vedno manj vreden. Jaz mislim, da je to problem, a ne, se pravi pomanjkanje robe, pomanjkanje denarja na trgu, v bistvu denar je energija, ne pride do vseh ljudi, samo do pač ljudje se tudi po mojem mišljenju narobe obnašajo, se pravi, namesto da bi vlagali v določene stvari, sredstva, ki jim bi naredila nov denar, vlagajo v
zasebne užitke, pač, in zato vzamejo celo kredit, in to je tisto, kar je najbolj nevaren, najbolj narobe, se pravi potrošijo denar za nekaj, od česar nimajo skorajda nič. To je težava, zaradi tega v bistvu banke zdaj gledajo na to, da dejansko denar dajo samo takim, ki ga znajo obrniti, imajo nek produkt, neki, kar pač dela nov denar. Krediti so enormni, tako da težave. V glavnem, zdaj blockchain denarnice so različne. Jaz jih delim na dve večji vrsti, in sicer na kriptodenarnice, ki so v sklopu določenih borz centraliziranih, in pa kriptodenarnice, ki so decentralizirane, se pravi vaša last. Tako da jaz predvsem priporočam da imate vi sami nadzor nad lastno denarnico. Če ne veste, kako, vam jaz lahko pomagam, sem ekspert v tem, me najamete in pomagam, ni problem. Zdaj, če pa zaupate, verjamete borzam, določenim borzam, bomo šli pogledat v bistvu te borze, te denarnice, katere so, potem je pač to druga stvar, ampak morate pa v zakup vzeti, da to je tako kot banka, ki vam garantira navadnemu smrtniku, če sploh imate tak račun, do 100.000 evrov, da vam vrnejo nazaj, če je karkoli narobe, če kdo vdre, če banka crkne, se zapre, kakorkoli, da dobite pač ta denar. Na borzah to ni tako, ko zaprejo, sicer jih pol probajo regulatorji pritisniti ob steno, pa neki upnikom vrniti nazaj, uporabnikom, a se to res zgodi ali ne, je to gola sreča. Ni pač. Tako da, če vlagate zelo velike zneske, zelo velike zneske delajo ljudje čist direkt čez blockchain, delajo s programerji, ki imajo direkten dostop, ki znajo to narediti, ki ne uporabljajo niti aplikacij, se pravi programov, zato ker je to najbolj varen. Se pravi direkt dostop do blockchaina, in na ta način gre tudi transakcije veliko hitrejš, in pa tudi se da kontrolirati GWI. GWI je pa v bistvu pač strošek transakcije. O GWI-ju bom še enkrat posebej govorila, ker bi rada razložila, kaj to je, pa zakaj to je. Je pa to nekaj takega kot transakcije preko navadne banke, ki že poznate in plačujete pač naročnino za tisto banko plus strošek transakcij, vseh transakcij. Zato, na primer, ko sem se jaz pogovarjala z mojo banko, sem rekla, zdaj, če imam jaz knjigo, ki je 5 evrov in bo to na Amazonu in bo to ne vem koliko, pač po 5 evrov teh transakcij, če bo sreča, če bojo pač ljudje zagrabili pa začeli to kupovati, lahko je nič, lahko je pa veliko, lahko je malo, ne veš, pač ne veš, ali si zadel nišo ali nisi, ali če nimaš neke velike reklame, tudi ne veš, kako bo. Zdaj, če imaš zelo veliko reklamo, pa greš po nekih postopkih, vložiš ogromno keša v to, da ljudje izvejo za tebe, potem lahko pričakuješ, da bo to kar nekaj transakcij. No, in sem rekla pač, ali bi mi bilo boljše, da pač jaz enostavno s PayPalom sklenem to pogodbo, Amazon, PayPal, pa mi tja nakazujejo in potem pač v nekem večjem znesku, če se nabere, potem transakcijo naredim dol na mojo banko oziroma banko društva. So rekli, da pač to seveda najcenejše, zaradi tega, ker če bi vsaka transakcija v tistih 5 evrov prišla dol na banko, bi jaz verjetno mesečno plačevala nekaj 100 evrov samo za transakcije in bi to presegali, po mojem, presegali pač ceno te knjige in bi bila v minusu, bi plačala samo za transakcije. Zdaj tole, kar vidite tukaj na ekranu gor, Smart Transaction, to je iz MetaMaska.
V glavnem MetaMask je zdaj zelo posodobljen, to je ena največjih denarnic na svetu, pač je tudi največja banka na svetu, ima to kriptodenarnico čez, tako da ni zasebna, v bistvu naj bi bila decentralizirana, pa po mojem mišljenju to ne, jaz se s tem ne strinjam. Glavnem, zdaj na srečo je tako, da čim se kaj sfiži na blockchainu, ta denarnica to v bistvu sama skensla, in tako da to je na Ethereum omrežju v bistvu nič več ne žre gas feeov, ne. Se pravi, nič več vam ne žre, tudi če se transakcija ne zgodi, če ste vi samo v bistvu se prijavili v blok, potem vam nič več tega Ethereuma ne žre, ker to je bilo katastrofa, a ne. Zdaj nekaj časa, pač ta MetaMask se je precej posodobil, jaz še vedno absolutno ne zaupam, ker je to privat zadeva. In če hočete res varno denarnico, mora biti v vaših rokah. To so pa samo fizično ločene denarnice od računalnika in od telefona, to so pa recimo Ledger, pa še ena druga je, bomo šli zdajle pogledati. Mečkan. Recimo, tukaj sem vtipkala Crypto Wallet, če preskočimo oglas, v bistvu MetaMask je na prvem mestu, ker je zelo, zelo oglaševan, eden največjih. Coinbase je pač kriptoborza, to ni zasebna. Exodus je pač ena od denarnic, ki je na telefonu, te ne poznam. Potem Trust Wallet je dosti v redu, starejša denarnica, kar dosti v redu, meni je super. Bi pa opozorila samo to, da pač dokler so majhni zneski, ni nobene težave, ne. Ker je pa blockchain odprt, čim so veliki zneski, potem vam bojo takoj hekerji začeli slediti. To ponavadi niso zasebniki, to so večje inštitucije in vam bojo hoteli pobrati, prestreči transakcijo in pobrati v bistvu ven iz denarnice. Zdaj, tega na Bitcoin mreži ne boste doživljali, ne, ker je v bistvu bi hack bil predrag dejansko. Medtem ko vse ostalo, kar so pa altcoini, pa ja, tam so hacki zelo veliki, a ne, se pravi, kraje so zelo velike in zelo pogoste. Jaz mislim, da tudi tisti, ki so v ozadju teh denarnic, razen Ledger Trezor, ne, tukaj je tudi Ledger Trezor, oni tega ne morejo narediti, zato ker morate fizično potrditi s prsti, a ne, da hočete transakcijo, vam ne morejo kar pobrati, ne, se ne da, ne, s tem, da imajo tudi odlično podporo in Ledger in Trust Wallet, ne. Zdaj Trust v bistvu, ja, skratka, jaz bi vam tako svetovala, če imate res velike zneske, dajte jih razbiti na majčkene zneske in to naredite periodično, se pravi, ne takoj pa zdaj, ampak dajte razbiti zaradi tega, ker se na blockchainu res vse vidi. In se da s programi res, tudi buti so, se pravi, umetna inteligenca, ki sledi, ki pač sledi transakcijam, in čim zaznajo, da z neke denarnice grejo pač neki večji zneski, ste v nevarnosti, da vam pač to vzamejo, ukradejo, ne, in so vedno znova in znova pač najdejo načine, kako priti do vas, ne, oziroma do vaših podatkov, do podatkov denarnice, tako da zdaj pravilo ena je nikomur ne dati nobenih podatkov, ne dati od seed fraz, od denarnic, nobenih gesel, ničesar, in ne smete tega imeti ne na telefonu, ne na računalniku, to morate imeti ločeno napisane na listke ali pa v beležke, čisto na peš, ali pa na ključku, ki je šifrirano, ne, do katerega pač imate samo vi dostop in nihče drug, ne. Ledger meni je všeč zaradi določenih stvari, ko imajo oni zdaj nadzor nad tem, zato ga uporabljam tisto pač, dokler mi novi crknili, še uporabljam za delati, a ne, za dolgoročno pa ne.
Crypto.com se mi ni obnesel. Da vidimo, kaj je še. V bistvu, če še kaj takega, Fantom, Trust Wallet, Kraken je borza, v bistvu tudi ni vaša last, ne, na Krakenu je zelo malo, dejansko zelo malo. Dobro, v glavnem, ja, v glavnem morate res cold wallet, zdaj če damo cold wallet, v glavnem, čim je zadaj BC Vault, tole sem tudi uporabljala, je kar zafrknjena reč. Ta je v bistvu samo za Bitcoina, ne, ki ima svojo mrežo dejansko, ne. Se pravi, denarnice so ali samo za Bitcoin mrežo ali za altcoine, a ne, Ethereum in vse ostalo, kar je isto. Vse, kar ni Bitcoin, je ostalo, a ne, ali pa je kombinacija enega ali drugega, ne. Pač zdaj odvisno, koliko tudi plačate, pa kakšno verzijo v bistvu pač uporabljate, toliko v bistvu boste lahko videli, a ne, pač kot uporabnik. Zdaj jaz pač te najmanjše variante kupujem, uporabljam, zato ker imam zapisan in tudi znam uporabljati, pa vem, da tudi če tam gor ne piše, da na blockchainu to je, in grem pač enostavno na blockchain pogledati, kaj dejansko je v tisti denarnici. In zelo veliko je tudi takih kovancev, ki so scam, prevara, a ne, in tisto se ne sme klikati, nič ne smete s tistim delati, ker drugače v bistvu pridejo lahko tudi do vaše seed fraze, a ne. Se da, na neki način se da, a ne, se pravi, CoinMarketCap, zanimivo, to pač the best cold wallet 23, okej. Da vidimo, kaj še, Ledger, Trezor. Ja, Trezor jaz zdaj uporabljam, a ne. Je zelo v redu, se mi obnese majčkeno bolj kompliciran je od Ledgerja, samo to je res decentraliziran, absolutno decentraliziran in zaenkrat za moje pojme najboljša zadeva na trgu, a ne. Crypto.com se mi ni obnesel. Ta se mi ni obnesel, tega pač ne bi priporočila, so pa tudi grozno velike transakcije, a ne. Recimo Ledger ima grozno visoke transakcije, medtem MetaMask ima manjše. Jaz MetaMask dejansko uporabljam izključno kot, zdaj če pogledamo samo majhen, MetaMask v bistvu uporabljam izključno kot bridge, most, a ne, pač zato, ker je interfejs zelo luškan in vedno uporabljam pa hard wallet, a ne, se pravi, Trezor ali Ledger v ozadju, a ne, ki povežem katere dva povežem z MetaMaskom. Account, zdaj tako, a ne, zdaj če pogledam malo. Tokens, Ethereum, tule se vidi, da pač nimam nič noter. Zdaj stakati Ethereum ni glih najbolj fajn. NFT-je lahko tudi tukaj noter vidite, povežete to denarnico, se pravi, jo povežete z Ledger ali pač Trezor ali katero drugo denarnico, lahko tudi noter v sam MetaMask vnesete, samo to vam ne priporočam vam tega, res ne, jaz vam priporočam samo kot bridge, kot most, a ne. Kar pomeni, da lahko ta account definitivno tudi zbrišete in pa
in lahko drug MetaMask nainštalirate in še vedno Ledger in Trezor uporabljate tistega, ki ga uporabljate, a ne. Zdaj seveda MetaMask je samo za altcoine, ne, pač tukaj Bitcoina ne morete uporabljati, ni šans, lahko pa, ne vem, Trust Wallet recimo, ne, uporabljate za to, ne, za kaj takega, ne. Ali pa Ledger direkt ali pa Trezor direkt, a ne, direkt uporabljate. Čeprav meni je zelo zanimivo, da če Ledger direkt uporabljam, je dosti dražja transakcija, kot če uporabljam preko MetaMaska, ne. To so pa pač te detajli, ne. Zdaj, lani v bistvu je klicalo me ogromno ljudi, lani je bilo veliko ljudi opeharjenih za precej tisočakov, 20.000, 100 jurjev, pa tako vse prihranke so dali, zato ker je bil tak hype, glede toliko veliko reklam je bilo vsega in so nasedali v bistvu, a ne, ker pač te prevaranti sledijo influencerjem, slovenskim in ostalim, in pač vidijo, kje te ljudje oglašujejo in potem pač sledijo jim in probajo pač stranke k sebi, a ne, pač da v njihovem imenu ali pa da so oni, ne vem, pač neko podjetje ali kakorkoli. Jaz sem dobivala zdaj tudi veliko mailov, ne vem, dober dan, policija tukaj, dajte to, ono, tretje, mislim, halo, policija itak ne pošilja mailov, sploh ne z nekih smešnih domen, a ne. To sploh nimate kaj odpirati, ali pa vaša banka tukaj, pa ne vem, vaša pošta tukaj, pa dobili ste, ne vem, $5,000 donacije, takoj reagirajte, kličite našega odvetnika. Ne klicati te stvari, ne delati, to so prevare, to noben tega ne počne in mene pa ljudje kličejo, ja, zdaj to pa to sem vložil, pa najbolj zanimivo mi je, da res, da jaz ljudi vprašam, ja, pa kdo je ta oseba, kdo je to podjetje, vam jih sploh nočejo povedati najprej, ne, okej, pa nič ni treba, ne, samo vam povem, da verjetno ste padli v prevaro in potem so jezni na mene, čez čas me spet kličejo in potem na koncu ugotovimo, da dejansko so izgubili ves denar in da pač jaz jim povem, da morajo prijaviti policiji, nekateri prijavijo, nekateri ne, zdaj do zdaj v bistvu je zelo malo ljudi dobilo kaj nazaj. Zelo malo ljudi, a ne, pač odvisno, koliko prebrisanje prevarant, a ne. Zdaj, če je začetnik, pol se ga hitro ujame, če pa ni začetnik, pa ga nikoli več pač ne ujamejo, a ne. Account, v glavnem, nastavitve. Zdaj jaz res mislim, pazite, ko delate, dajte z nekim svojim računalnikom posebej za to delati, če hočete malo bolj tako orang delati s kriptom, a ne. Ali pa vedno posodabljajte programsko opremo, antivirusni program, posodabljajte iskalnik, s katerim delate, in posodabljajte denarnico. Ne morete denarnico kar vreči nekam in čakati, a ne, morate posodabljati in morate, v kriptu se vedno vse spreminja in morate pač ugotavljati, ali je tiskovanec še na trgu ali ni, ali so ga prebekslali z ene mreže na drugo, ali ne, ker izgubite v bistvu pač lahko, če ne spremljate tega. To ni tako, da kupiš kepo zlata, jo vržeš v kot in čez 300 let, ko nekdo od tvojih zanamcev to najde, še vedno nekaj velja in je še vedno v isti obliki, a ne. To je kripto, to je blockchain, to je tehnologija. Pač tehnologija je tehnologija in če se ugasne komplet tehnologije, pač ni ničesar več, a ne. Nič od tega, ne, tudi večino stvari na bankah, ki zdaj več ali manj ugotavljam, dela prek blockchaina, ne bo delovalo, razen tiste banke velike, ki delajo še vedno vse na peš, ne. Mislim, pač imajo neko tehnologijo ozadje, ampak imajo tudi ogromno ljudi zaposlenih, ki vse skupaj to pač čekirajo in spuščajo skozi in gledajo, so prevare ali niso prevare in
probajo pomagati, a ne. Zaradi tega sem imela jaz res težave z nekimi prejšnjimi bankami, ki so šle na neke nove tehnologije, ki ne delujejo. Hotele so se znebiti ljudi, uslužbencev in pač stvari jim gredo več ali manj iz rok. Ja, zdaj v bistvu pri kriptodenarnicah boste res previdni, kako pa kaj, a ne. V glavnem več ali manj so vse po istem kopitu, pač morate se prijaviti, morate neke podatke dati. V bistvu, če so decentralizirane, svojih lastnih podatkov ne rabite, rabite samo pač neko geslo in pa dobite seed fraze, ki jih morate, ker to je pa vaš ključ, ne. In te seed fraze v bistvu, če date komu drugemu v roke, bo nekdo drug, ne glede na osebne podatke, prišel noter v vašo denarnico. Oziroma pač lahko date potomcem in ne rabijo nič, a ne, je pač to njihova last. Definitivno, ne, pač lahko kdorkoli pride potem noter v to. Okej, to je zaenkrat vse, v bistvu lahko postavite kakšno vprašanje, če želite, glede tega, drugače vam pa jaz pomagam do teh stvari varno in zanesljivo, toliko, da boste vi sami imeli pač dostope do tega, in če se vam kaj zatakne, če imate kakšne probleme, v bistvu vam tudi jaz dejansko pomagam rešiti te stvari, ker imam zdaj pa res že dolgoletne izkušnje. Lep pozdrav in vse dobro želim.